če greš v petek na mesto v šolo stavkati za eno stvar, ki je resno vrednost za stavkat zadnjo, potem jaz sem popolnoma za. Že mladi ljudje ugotovijo, da se nekaj spreminja in v bistvu oni to stvar v svoje roke vzamejo, v bistvu pomeni, da na tem svetu odraščajo neki odločni ljudje, ki bodo ta svet nekako spremenili in se mi zdi tudi dobra ideja zaradi tega. Naša generacija v Sloveniji ne protestira zaradi tega, ker meni, da bojo kakje odrasli več storili glede tega, ampak bi bilo prav, da tudi mi o tem razmišljamo več, kot da se posvečamo drugim stvarim. Ne bomo nič naredili dobrega, če se bomo samo za klopeh sedeli in mislili o tem, kako bi bilo, če bi šli. Meni se zdi, da bi bilo zelo bolje, če bi dejansko nekaj naredili. Zgleda, da nas bojo le tako poslušali odrasli in se bo kaj premaknilo v tej smeri. Nas mlade bi mogli politiki veliko poslušati, ker ne vem, lahko smo 25% populacije, ampak smo pa 100% prihodnosti.